Gledališče, kako so šla Jožef pa Marija, kako so šli v Egipt. Moje manje, da niso moderni peko Egipt, z avionom, ne. Sem rekel, poslušaj, kva so pa te glavno, ne. Kažu ti čist preprosto. Prva je Marija, druga je Jožef, tretja je Jezus. Kva pa je četrti, ne. Sem rekel, in kva ne vidiš v tih, četrti je pa Ponci Pilot. Jaz sem mislil, da me pobrajale. Ponci Pilot, evo ti. Malo mnogo Ponci Pilota. Zadnjič sem bil Mašo nedelal, te sem mi tako zgodil še zadnjič bil Mašo. Pa sem imel tisto ta veliko hosti nedeljsko, pa slišim, pa ga žita tešina. Oči, a bo tu, vse sam pojedu, sem tu še Mašo nije. Kako druga. Jaz sem imel troške. Tretja je bila pa, ki je oči vrgo pušico, pa se tudi sliša, je vrgo 10 evrov. Pravi, oči, jaz tu zato to vrgo, da moš bilo prej iz cerkve. Tako da, dragi brate in sestre, da je bil v nasmehu in v nepremenu, da nas je lepo razpoženje tudi današnji dan in naslednji teden. Torej, lepo sončno nedeljo vam želim.